Smo na predpripravi polnočnice v Evangelijski cerkvi Dobrega pastirja v Novem mestu. Vsem gledalcem in poslušalcem želim, da bi bil Božič vsak dan, vse leto in vse življenje, kajti Božič ni datum, Božič je stanje srca. Božič je več kot dogodek, dogma, običaj, tradicija, Božič je oseba. Učlovečena Božja ljubezen. Božič je Jezus Kristus. Če se je lahko Bog rodil v štali, lahko tudi moje srce postane svetišče. In želim vsem ljudem dobre volje, da bi bil letošnji Božič pravi Božič. Dragi prijatelji, Božična vesela novica nam sporoča, da v neskončnem vesolju nismo sami, ampak smo od Boga ljubljeni in sprejeti. Bog ni poslal svojega sina na svet, da bi svet sodil, ampak da bi se svet po njem rešil. Božič nas vabi, naj sprejmemo Božjo ljubezen do človeka, da bi s to ljubezni obdarili sebe in druge. Bomo molili, lahko vstanemo. Ljubeči Bog Oče, v tej tihi in sveti noči odženi vse strahove, ki so se nastanili v našem srcu in nas hromijo, da bi jih presvetlilo rojeno mlado sonce z višine. Položi svoje čudežne roke na nas, da se bomo počutili varni in mirni, ljubljeni in sprejeti. Prišepni nam prave besede, da bomo znali v srcu moliti za druge, ki jim je težko, ki so na drugi strani našega bleščečega okna in v temini svojo željo gasijo solzami. Naj jim ustrti duši odmevajo zvonovi božičnega veselja, da bi se tudi v njih zaiskrilo novo upanje. Naj se nocoj razlije razkošje tvoje milosti na vse nas, objemi v svet, da bo spravljen in bo naše popotovanje proti domu blagoslovljeno. Predvsem pa ustvari v nas srce otroka, da bomo vate verovali tako, da ti bomo zaupali kot dobremu očetu. Amen. Izvolite sesti. Sledi skupna pesem, vabimo vse nas, da na vso moč zapojemo znano himno, božično pesem Hitite, kristjani. To popisovanje je bilo prvo v času, ko je bil Kvirini cesarski namestnik v Siriji.
in vsi so se hodili popisovati, vsak v svoj rodni kraj. Tudi Jožef je šel iz Galileje, iz mesta Nazareta, v Judejo, v Davidovo mesto, ki se imenuje Betlehem, ker je bil iz Davidove hiše in rodbine, da bi se popisal z Marijo, svojo zaročenko, ki je bila noseča. Ko sta bila tam, so se dopolnili dnevi, ko ne bi rodila. In rodila je sina, prvorojenca, ga povila in položila v jasli, ker v prenočišču za njo ni bilo prostora. V istem kraju so pastiri prenočevali na prostem in čez noč se razpražili pri svoji čredi. Gospodov angel je stopil k njim in jim rekel, in gospodova slava jih je obsijala. Zelo so se prestrašili. Angel pa jim je rekel, ne bojte se, glejte, poznajmo veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odršenik, ki je Mesija, Gospod. To vam bo v znamenje. Našli boste dete, povito in položeno v jasli. In nenadoma je bila pri angelu množica nebeške vojske, ki je hvalila Boga in govorila, slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so mu po volji. Ko so angeli šli od njih v nebo, so pastiri govorili drug drugemu. Pojdimo torej v Betlehem in poglejmo to, kar se je zgodilo in kar nam je sporočil Gospod. Hitro so šli tja in našli Marijo, Jožefa in dete, položeno v jasli. Ko so to videli, so povedali o besedi, ki jim je bila rečena o tem otroku. In vsi, ki so slišali, so se začudili temu, kar so jim povedali pastiri. Marija pa je vse te besede izhranila in jih premeševala v svojem srcu. In pastiri so se vrnili ter slavili in hvalili Boga za vse, kar so slišali in videli tako, kakor jim je bilo rečeno. Poslušali smo berilo iz Lukovega evangelija 2. poglavja. V nadaljevanju bomo prisluhnili otrokom, zapeli bodo splet božičnih pesmi. Minevajo stoletja že, a nihče ne ve, kdaj bo spet Bog spregovoril in ljudi posvaril ali dal jim obljube nove za naslednje vse rodove. Bo prišel Mesija kdaj? To vprašanje je sedaj. Noč se je sporočila je, nikar ne bo pa ne, Bog je spet spregovoril, Mesija se je rodil. Kako je to mogoče, ko več nihče verjeti noče, da bo drugače še kdaj, kot je bilo do zdaj? Noč se je sporočila je, nikar ne bo pa ne, Bog je spet spregovoril, Mesija se je rodil. Ali naj ti verjamem, ali besede tvoje vzamem, ki si jih rekla kar tako, da bi to lažila me samo? Ni časa taj za dvom, jaz priključila se pastirjem bom, ki veselo sporočila to, kot so ljudem razglašala. Jer z mano že ljudi, se slišal boži veselo sporočila si. Med pastirje, da bi šel, le kdo me bo sprejel, saj prave pastirske nimam, med njimi, da se skrivam. V skrbi imam jaz se, med pastirje podiva le. Božični jaz sem iz neba, stvor angelov pošilja ga.
vas vabim, da podamo drug drugemu roko, da si zaželimo mir in vse dobro. Oh,
Nocoj se ne bi smel nihče počutiti osamljen, žalosten, zaskrbljen, zavržen, negotov, tesnoben, nepotreben, odvečen. Kajti med nas je prišel prijazni in ljubeči Bog. Nismo pozabljeni. Bog nas je obiskal. Slabe novice imajo takšno moč, da se hitro razširijo po krogli zemlje, dobre novice pa kot da nas več ne zanimajo. Načrtno nas stalno omamljajo s slabimi novicami, zato nam nocoj Bog poznanja najbolj veselo novico, ki je za vse ljudi. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Mesija Kristus Gospod. Nikoli v človeški zgodovini ni bil Bog tako blizu ljudem, kot tisto zvezdnato noč, ko se je nad Betlehemskimi poljanami odprlo nebo nad nami. Za družino ni bolj vesele novice, kot je ta, da se je rodil otrok. Starši srečni takoj obvestijo o rojstvu svojce, sorodnike, sosede, prijatelje. Toda nocojšnji spominski dan Jezusovega rojstva ni znotraj naših norm, ker se je rodil v neznani judovski družini, brez reflektorjev javnosti, v odročni, samotni, oddaljeni, zavrženi štali. Brez naslova. Jezusova starša nista imela komu sporočiti srečne novice o rojstvu sina. V tistem kraju nista nikogar poznala. Bila sta brez telegrama, telefona, brez mobitela, elektronske pošte, Facebooka in brez družbenih omrežij. Nikogar ni bilo, ki bi poskrbel za čestitko in darila. A se je v dogajanje vključilo samo nebo. Ali ste kdaj pomislili, da je Bog za naznanilo uporabil svoj komunikacijski sistem, čete nebeških angelov? Prejemniki veselega oznanila niso bili veljaki, ampak preprosti pastiri, ki so čez noč stražili pri svoji črevi in beremo, nenadoma je bila pri angelu množica nebeške vojske, ki je hvalila Boga in govorila slava Bogu na višavah in mir ljudem, ki so mu po volji. Zgodil se je največji čudež. Bog se je učlovečil. Hotel je priti v naše življenje, v našo civilizacijo, kulturo, v našo znanost, v našo tehniko, v našo umetnost, da bi nas obogatil in osrečil s toplino svoje ljubezni. Nekdo iz svetla svetlobe je prišel k nam, v temo. Nekdo iz večnosti je sestopil našo minljivost. Nekdo iz nebes se je odločil živeti med nami. Bog je prišel med nas. Prihitel nam je naproti. Zaradi njega je postala noč svetlejša od dneva opoldne. Protestantski teolog Dietrich Bonhoeffer je v nacističnem taborišču ponavljal: "Ležim v globoki noči smrti, a ti, Gospod, si moje sonce." Spoštovani, ko Bog prihaja k nam, takrat mi prihajamo k sebi. Takrat ne postane svet drugačen, ampak mi, ker svet drugače doživljamo. Ker so se na prvi božič odprla nebesa, se lahko naše srce odpre Bogu, saj ga lahko edini poteši in umiri. Tudi, če ga ne ljubimo dovolj, je ljubezen že v tem, da po tej ljubezni hrepenimo. Od prvega božiča smo stanovalci zemlje, postali stanovalci nebes. Zato velja človek, vreden si več, kakor tvoja preteklost. Vreden si nove prihodnosti. Nekdo je rekel, brez Boga smo kot prazne škatle, tudi če so lepo zavite in okrašene. Božič pa daje krila našim dušam, da poletimo nad stiske, osamljenost,
brezup, težave, bolezni, razočaranja, krivice in strahove. Neverjetno je, da Božič postavlja pred nas simbol hleva, ne pa palače. Evangelist Luka je zapisal, da v prenočišču ni bilo prostora za Jezusa. V resnici ni bilo zanj prostora v njih samih. Evangelist Janez je zapisal, v svojo lastnino je prišel, a ga niso sprejeli. Tudi kasneje je bilo tako. Jezus je rekel, lisice imajo brloge in ptice neba gnezda. Sin človeku pa nima, kamor bi glavo naslonil. V lasti je imel le obleko. Še zanjo so pri križanju vojaki žrebali. Vozil se je s tujim Petrovim čolnom. Jezdil je s posojeno oslico. Pokopan je bil v tujem grobu. Rojen je bil zunaj prenočišča in umrl je zunaj mestnega obzidja, sramotno, zunaj vrat. Tudi danes bi bil outsider, ker v nas ni prostora zanj. Zato ga je Marija položila v jasli, beremo, to vam bo v znamenje, našli boste dete povito in položeno v jasli. Poglejte, Bog je tako velik, da je lahko postal majhen. Bog je tako velik, da je lahko postal majhen. Mi veliki in sodobni ljudje pa gradimo kulte, osebnosti, gradimo svoje babilonske stolpe. Ne smemo pozabiti, da je sveti Bog hotel biti rojen v umazani in smrdeči štali. V meni se lahko rodi le, če imam toliko poguma, da pogledam v svojo štalo, ona prispodablja resničnost moje stvarnosti, kaos in brezizhodnost. Vse, kar zaradi nelagodja spretno skrivam pred sabo, pred drugimi in Bogom, lahko postane blagoslovljena štala z jaslini zadnje. Bolj primerno, ustrežljivo, zadovoljivo, bi se mi zdelo, če bi se Bog rodil v kakšni sterilni palači ali v kakem sterilnem laboratoriju ali v kakem svetem svetišču, a kaj, ko se tam ne počuti doma. Kako obetavno je, da hoče ravno štalo mojega srca. To je čudež, kaj ne? Vsemogočni bi lahko ustvaril obetavno v porodnišnico, ali palačo, a ne bi pomagalo, če ni v mojem srcu zanj prostor. Zgodba pripoveduje o malem dečku, ki je v cerkvi igral v otroški božični igri vlogo gostilničarja v Betlehemu. Deklice so bile oblečene v angele, dečki pa v pastirje. Gledalci so napeto čakali začetek igre. Majhen deček je moral povedati samo en stavek, medtem ko bi Jožef potrkal na vrata gostišča in sicer moral bi reči, da v gostišču zanj ni prostora. Igra se je začela, na vrsto je prišel tudi majhen deček v vlogi gostilničarja. Ko je Jožef potrkal na vrata, jih je deček odprl. O pogledu nanj in na Marijo je stavek spremenil in rekel takole. V gostišču ni prostora, ampak svojo sobo lahko delim z vama. Mnogi so menili, da je s tem božično igro pokvaril, ko ga je na koncu razočarani režiser vprašal, zakaj je to naredil, je odgovoril. Nisem mogel odsloviti Jezusa, moral sem najti prostor zanj. Dragi prijatelji, spoštovani, ali želimo posnemati dobrosrčnega dečka in deliti sobo svojega življenja z njim? Danes odločamo o tem. Kaj bo ostalo od Božiča po Božiču? Znana ameriška pisateljica dr. Mary Ellen Chase je napisala, Božič, otroci, to ni datum. Božič je stanje srca, stanje uma, katerega uma? Tistega, ki ima prostor za Boga. Jaz se moram odločiti. Nekdo drug namesto mene. Ali bom dal prostor
Bogu. Kaj ti, tudi če bi bilo dete v Betlehemu tisočkrat rojeno, če ni v mojem srcu, je vse izgubljeno. Dragi prijatelji, nič ni tako žalostno na svetu, kot se na božično jutro, torej jutri zjutraj, zbuditi in ne biti kakor otrok. Zato postanemo nocojšno sveto in tiho noč, kakor otroci, da ne bi zgrešili Božiča. Naj nam ob koncu ustvari otroško srce pesem Sveta noč, tiha noč, ki praznuje svoj 200. rojstni dan in je uvrščena na UNESCO popis avstrijske nematerialne kulturne dediščine. Preden pa jo zapojemo, prisluhnimo resničnemu dogodku, ki se je zgodil v prvi svetovni vojni na Zahodni fronti 24. decembra leta 1914 na božični sveti večer in velja za izjemen dogodek vojaške zgodovine prve svetovne vojne. Angleži in Francozi so se borili proti Nemcem. Vreme se je toliko ohladilo, da so bili vojaki v strelnih jamah in rovih na obeh straneh fronte na pol zmrznjeni. Vojak na nemški strani je začel tiho prepevati pesem Štile Nacht, Heilige Nacht, na kar se mu je postopoma pridružila cela nemška četa. Angleški vojaki na drugi strani so takoj prepoznali melodijo pesmi Sveta noč, tiha noč. Pesem je v hipu, brez povelja, neutralizirala sovražnost. Tudi Angleži so odložili svoja orožja in se odzvali s petjem pesmi Silent Night, Holy Night. Vsi vojaki so skočili svojih rovov, si podali roke in sklenili premirje, ki do danes velja za nezakonito, a navdihujoče in znano kot božično premirje. Voščili so si vesel božič, si izmenjali hrano, cigarete, darila, obleke, se skupaj greli ob ognju, oskrbeli ranjence in pokopali svoje mrtve soborce. Ko je Božič minil, se je krvava bitka spet nadaljevala. Svet, bolj kot kdajkoli, naš svet, svet, v katerem mi živimo, ta trenutek, nekateri drugi svet, ta naš svet, potrebuje bolj kot karkoli drugega božično premirje in neutralna ozemlja. Potrebujemo mir v duši in potrebujemo mir v naših domovih, družinah, v naši deželi in mir v svetu. Izpostavi ga lahko le rojeno dete, ne pa ostale inštitucije, kajti samo on je knez miru. Zgodni kristijani so izbrali v spomin na Jezusovo rojstvo namenoma najdaljšo in najbolj črno noč v letu, da bi s tem izrazili, da ni tako temne noči, da je Bog ne bi mogel razsvetliti. Svojo luč je prižgal na božično noč, a dokončno je zagorela na veliko noč z vstajenjem. Zato, bratje, sestre, prijatelji, cenjeni obiskovalci, ni razlogov za strah. Sveta noč, blažena noč, radostno pevajoč, angeli Gospoda slave, mir ljudem na zemlji žele. Človek, zdaj si otet. Amen.